Dobar dan, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, gledate novice na Novi 24 TV, z vami sem Janez Hočevar. Prejšnji teden je aktualna vladna ekipa ostala brez treh članov. Odstopila sta ministra za okolje in podnebne vire Uroš Brežan in za javno upravo Sanja Ajanović-Hovnik. Kmetijska ministrica pa je izgubila zaupanje premijaja Goloba. A Irena Šinko ni šla po poti kolegov, vse je dejala, da odstopila ne bo, razreši pa naj jo državni zbor, ki jo je tudi potrdil. Na petkovi 49. izredni seji bo torej potekala razrešitev, a vprašanje je, kako bodo glasovali poslanci največje stranke. Dejan Süč, ki je v državnem zboru nadomestil odstopljenega Dejana Zavca, je na svojem Facebook profilu objavil, da s tako profesionalno ministrico še ni imel priložnosti sodelovati. Postavlja se torej vprašanje, ali vsi poslanci Gibanja Svoboda res podpirajo razrešitev Šinkove, ki naj bi imela podporo tudi nekaterih poslancev iz vrst socialnih demokratov. Nelagodje je posebej veliko med tistimi poslanci koalicije, ki prihajajo iz Pomurja. Treba bo torej počakati do petka. Bliža se nov že 8. po vrsti protest upokojencev, ki bo potekal naslednjo sredo 18. oktobra ob 15. uri. Kot so zapisali predstavniki organizatorja protestov inštituta 1. oktober, bo protest tokrat potekal nekoliko drugače. Zahtevali bodo 5,1-odstotno uskladitev pokojnin za leto 2023 in izredni dodatek zaradi draginje v višini od 100 do 500 evrov na pokojnino. Med manifestacije bodo prebrali tudi kazensko ovadbo zoper premijaja Roberta Goloba, ki je kot vršilec dolžnosti zdravstvenega ministra zanemaril to funkcijo. Tako so se povečale čakalne vrste, reforme, ki je stala več 10 milijonov evrov, pa ni in ni. Prav tako mu ob rekordni zaposlenosti očitajo zanemarjanje upokojencev. Ustanovljena pa bo tudi stranka upokojencev, o kateri bodo glasovali vsi navzoči. Sledil bo pohod po ljubljanskih ulicah do vlade, nato pa bo okoli 25 oseb prenočilo na Trgu Republike in tako pokazali, da mislijo resno. Število Slovencev, ki izjavlja, da doma nima naprav za spremljanje TV programa, narašča, hkrati pa je to tudi razlog za zmeraj više število odpovedi plačevanja RTV prispevka v višini 12,75 evra. Tako so uporabniki na družbenem socialnem omrežju X delili dopise, v katerih jih RTV Slovenija opozarja, da njihove odpovedi ne bo upoštevala, saj v to kategorijo spadajo tudi računalniki in ali službeni telefoni, preko katerih se da spremljati vsebine RTV Slovenija. Pristojna služba uporabnika tudi opozarja, da ima na naslovu, na katerega so poslali dopis, električni priključek, kar da je dovolj, da je uporabnik zavezan plačevanju prispevka. Postavlja se torej vprašanje, odkot javnemu zavodu podatek o naslovu in električnemu priključku, saj za to nima nobene pristojnosti. Po neuradnih podatkih naj bi samo doslej šlo že za preko 10 000 odpovedi naročnin, panika pa da je velika tudi na Kolodvorski, saj je bil obrazec za odjavo sprejemnikov umaknjen spletne strani. Obstaja le obrazec za pravne osebe, fizične pa lahko do njega dostopajo preko neposredne povezave na Googlu. Ludvik Tomšič, petkov protestnik, ki je med prejšnjo vlado izstopal zaradi groženj smrti takratnemu premijeju Janezu Janši, je bil zaradi neprištevnosti včeraj oproščen. Grožnje predstavljajo kaznivo dejanje in neprekrška, je dejala sodnica. So jih pa zabeležile tudi kamere, a se v osrednjih medijih o tem ni govorilo. A v Sloveniji se ustvarja vtis, da se presoja ne toliko na podlagi tega, kaj je bilo storjeno, ampak komu je bilo kaj storjeno. V primeru Janeza Brenceta, ki je konec januarja lani na družbenem omrežju X objavil komentar, da bo pred volitvami aktiviste inštituta 8. marec pričakal za orožjem, pa je bila sodba pravnomočna. Grožnje z orožjem so res nedopustne, a vprašati se gre, če je do njih prišlo, ker so bile uperjene proti članom inštituta 8. marec in po kakšnih kriterijih dela slovensko pravosodje. Čeprav je Hrvaška od 10,6 milijarde evrov iz strukturnih skladov za programsko obdobje 2014-2020 doslej počrpala kar 93%, pa na bruselskih hodnikih vlada nelagodje. V času, ko poteka 21. teden regij in mesta, namreč Hrvaška in Slovenija edini članici Evropske unije, ki še nista razpisali niti enega projekta za novo programsko obdobje, v komisiji pa zato ne najdejo nobenega razloga. Po poročanju hrvaškega jutarnjega lista bi lahko šlo za izredno dolgo pogajalsko obdobje. Slovenija je leta 2022 nadaljevala izboljšanje črpanja evropskih sredstev in je bila že 4 odstotne točke nad povprečjem Evropske unije. Bili smo torej boljši od Avstrije, Nemčije in Nizozemske, a že konec leta so se pokazali prvi znaki razpok in razpada sistema. Tako je konec leta 2022 Slovenija z 4. padla na 11. mesto. Aktualna vlada je povsem ustavila črpanje sredstev predvsem za večje projekte na področju okolja, zdravstva in prometa. Sredstva za poplavno varnost je zmanjšala z 280 na 120 milijonov evrov. Denar pa je poskušala preusmeriti v tako imenovane mehke vsebine, kjer se ta izgublja v različnih študijah in podobno, pa tudi k nevladnim organizacijam.
Nekdani minister za kohezijo Zvonko Černač je to komentiral, da vlada ne zna pametno uporabiti niti na mizo položenega denarja. Čeprav se bo danes začela druga dekada oktobra, je vreme še naprej bolj septembrsko kot pa oktobrsko. A jutranja megla je znak, da smo že skoraj sredi jeseni. Nad severno Evropo je globoko ciklonsko območje, nad južno Evropo in nad sredozemljem pa ustraja območje visokega zračnega tlaka. Od zahoda priteka v višinah k nam topel in suh zrak. Vpliv vremena na počutje bo tudi danes ugoden. Danes bo pretežno jasno. Najvišje dnevne temperature bodo od 22 do 26 stopinj Celzija. Jutri se bo na Primorskem zmerno pooblačilo, drugod bo precej jasno z nekaj jutranje megle. Ponekod bo pihal jugozahodni veter. Jutranje temperature bodo od 7 do 14, ob morju 16, najvišje dnevne od 22 do 26 stopinj Celzija. V petek bo na severu deloma jasno, drugod bo po nižinah marsikje precej nizke oblačnosti. V soboto lahko na zahodu že pade kakšna kaplja dežja, drugod bo zmeroma sončno. In to je bilo tudi vse, kar smo pripravili v tokratnih novicah. Drage gledalke, spoštovani gledalci, mi se zopet vidimo čez 2 uri. Ostanite z nami še naprej. Nasvidenje.